Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje, dobro večer in prav prisrčno dobrodošli na koncertu, ki ga v počastitev slovenskega kulturnega praznika že po tradiciji vsako leto v tem času, letos je to že 19. izvedejo dijaki Srednje glasbene in baletne šole Konzervatorija za glasbo in balet v Ljubljani. Posebej bi radi pozdravili vse naše drage goste. Predstavnike Ministrstva za šolstvo in šport, Ministrstva za kulturo, Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, predstavnike kulturnih in izobraževalnih institucij ter letošnje dobitnike Škrjančevih diplom, priznanj in nagrad. V posebno čast nam je, da med nami lahko pozdravimo gospo Elviro Šušmelj, VD generalno direktorico direktorata za srednje in višje šolstvo ter izobraževanje odraslih na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. In jo naprosimo za slavnostni nagovor. Prosim. Cenjene nagrajenke in nagrajenci, direktor konservatorija gospod Dejan Prešiček, gostje, ljubitelji in prijatelji glasbe, v čast in ponos mi je, da vas lahko pozdravim v svojem imenu in imenu Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport. Z današnjim dnem je Konservatorij za glasbo in balet Ljubljana dočakal enega svojih najlepših dnevov v letu. Ta dan je celo za kratek čas posijalo sonce. To je dan, ko se podeljujejo Škrjančeve nagrade, diplome in priznanja. To je dan, ki bi mu morda lahko rekli enostavno šolski glasbeni praznik. Zato je tudi slovesnost v tej lepi dvorani ene izmed slovenskih glasbenih hiš. In spoštovane nagrajenke in nagrajenci, vse to je zaradi vas in za vas. In prav je tako. Zato mi dovolite, da vam že na začetku iskreno čestitam za dosežen uspeh. Naj vas prijeten občutek uspeha spremlja še dolgo in predvsem naj vam bo vzpodbuda takrat, ko bi vas morda zajeli tisti občutki, da je pa tega dovolj, da tega ne zmorete več ali ko bi vam zmanjkalo inspiracije za nadaljno delo. Prejem takšne nagrade je uspeh in je čast, ki jo lahko dosežejo samo talentirani, ustrajni, delavni in samodisciplinirani. Takšno nagrado lahko prejmejo samo tisti, ki imajo znanja in kompetence, h katerim stremimo vsi in h katerim je pravzaprav naravnan cel srednješolski sistem. Je pa res, da je trud in prizadevanje pridnih dijakov seveda odvisno tudi od ustrajnih in prizadevnih učiteljev, pedagogov in zunanjih sodelavcev šole. Zato se tudi podeljujejo diplome in priznanja. Mojo osebno zahvalo pa želim izreči seveda tudi staršem in celotnim družinam današnjih nagrajencev. Saj brez razumevanja in velikokrat skoraj brezpogojne podpore ga ni uspešnega posameznika. Zato, kot rečeno, moja posebna zahvala tudi njim. Uspehi in dosežki Škrjančevih nagrajencev so seveda priznanje tako za posameznike, kot za šolo in za celoten srednješolski sistem. So dokaz njegove kvalitete in pokazatelj, da je umetniška gimnazija sposobna dosegati tudi odličnost. Odličnost, s katero se kot narod lahko brez kančka slabe vesti postavimo ob bok kulturno najrazvitejšim narodom in njihovim dosežkom. Na ministrstvu se seveda zavedamo, da umetniška gimnazija pri svojem delu in razvoju se srečuje z določenimi težavami, ovirami, ki bi jim bolje rekli specifikami. Specifike, ki potrebujejo drugačno obravnavo pri postavljanju pravil in pogojev delovanja. Kot rečeno, tega se zavedamo, a upam, da to tudi znamo pokazati v pravi meri in takrat in v takšni obliki, ko šola to potrebuje, takrat, ko to pričakuje.
Današnji odar je seveda namenjen nagrajencem in glasbenim ustvarjalcem. Zato bom jaz počasi mikrofone in besedo prepustila njim. Čisto pred koncem pa mi dovolite zgolj še, da se zahvalim vsem, ki ste sodelovali pri pripravi te prireditve. Moj poklon simfoničnemu orkestru konservatorija, njegovemu solistu in dirigentu. Nam vsem skupaj želim prijeten večer in seveda iskrene čestitke ob jutrišnjem kulturnem prazniku. Najlepša hvala za nagovor vede generalni direktorici direktorata za srednje in višje šolstvo ter izobraževanje odraslih na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport gospe Elviri Šušmelj. V zahvalo za izjemne zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole in za izjemne študijske uspehe v letu 2013 ter za dolgoletno umetniško in pedagoško delo, Konservatorij za glasbo in balet Ljubljana tudi letos podeljuje Škrjančeve diplome, priznanja in nagrade. Nagrajencem jih bodo na nocojšnji slovesnosti podelili direktor Konservatorija za glasbo in balet Ljubljana, profesor Dejan Prešiček, predsednica odbora za podeljevanje Škrjančevih diplom, priznanj in nagrad, profesorica Jana Kovač-Valdes in ravnateljica glasbene šole Konservatorija za glasbo in balet Ljubljana, profesorica Polona Češarek. Odbor za podeljevanje Škrjančevih diplom, priznanj in nagrad je sklenil, da letošnje diplome, priznanja in nagrade prejmejo naslednji dobitniki. Škrjančevo diplomo za izjemne zasluge pri vzgoji mladih slovenskih plesalcev ter umetniškem uveljavljanju šole prejme profesorica Darja Sebastian. Darja Sebastian je po končani gimnaziji leta 1974 v razredu legendarne profesorice Lidije Visjakove usporedno zaključila še srednjo baletno šolo in na Filozofski fakulteti v Ljubljani nadaljevala s študijem angleškega in francoskega jezika. Leta 1976 jo je predstojnik baletnega oddelka, profesor Gorazd Vospernik, povabil v baletno šolo, takratnega Zavoda za glasbeno in baletno izobraževanje. Zaupali so ji komaj začeto delo, žal prezgodaj preminule upokojene baletne solistke Vide Volpi. Ko se je sedanji Konservatorij za glasbo in balet Ljubljana imenoval Srednja glasbena in baletna šola, je poučevala klasični balet, stilne plese, karakterne plese, terminologijo in metodiko klasičnega baleta. V dolgih letih se je zvrstilo nešteto učencev, nastopov, produkcij, baletne šole, koreografij klasičnih etid ter stilnih in karakternih plesov, revij baletnih šol, gostovanj, srečanj baletnih šol evropskega prostora, proslav, obletnic, kongresov, seminarjev. Njeni učenci so sodelovali v baletnih predstavah Ljubljanske operno-baletne hiše, v otroških in izobraževalnih oddajah televizije, z Zdravniškim komornim ansamblom in Slovensko filharmonijo. O obisku britanskega kraljevega para junija 2013 je zelo odmeval nastop njenega angleškega učenca Jethra Payna, tudi nagrajenca Balteka na britanski ambasadi v Ljubljani. Na tekmovanjih slovenskih baletnih plesalcev so učenci Darje Sebastian prejeli dve prvi, eno drugo, dve tretji nagradi ter kar nekaj srebrnih in bronastih plaket. Njeni nekdani učenci so uspešni strokovnjaki na baletnem področju, Tomaš Rode, plesalci v baletnih ansamblih in baletni solisti, Ana Klašnja, pedagogi, Vesna Cestnik-Tehovnik ter koreografi, mnogi pa z baletno popotnico, a v drugih poklicih le navdušeni gledalci.
Prav v preteklem šolskem letu sta kar dva učenca uspešno opravila audiciji v tujini. Jethro Payne nadaljuje baletno šolanje na Royal Ballet School v Londonu, Lan Dan Krštan pa na Baletni akademiji Dunajske državne opere. Aktivnosti profesorice Darje Sebastian pa niso vezane le na poučevanje klasičnega baleta in stilnih plesov, ampak je vpeta tudi v širše baletno dogajanje, predvsem v delo Društva baletnih umetnikov Slovenije, ki s širitvijo v evropski prostor organizira mednarodne koncerte in posvete uglednih baletnih strokovnjakov. Prav tako pa sodeluje tudi pri ustvarjanju revije Balet, za katero prispeva članke o baletnih dogodkih. Iz francoščine je prevedla knjigo V baletni šoli, pravi mali vodnik po baletnih pojmih. Kot svetovalka usmerja mlade učitelje v pripravah na strokovne izpite in napredovanja tudi v tujini. Leto 2013 mentorstvo učiteljici za zaključek študija na Royal Academy of Dance London. V zahvalo za izjemne uspehe pri vzgoji mladih slovenskih plesalcev in za zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo profesorici Darji Sebastian Škrjančevo diplomo. Škrjančevo diplomo za izjemne zasluge pri vzgoji mladih slovenskih violinistov, violistov in umetniškem uveljavljanju šole prejme profesor Jernej Brence. Violinist Jernej Brence, rojen leta 1965, je po maturi na gimnaziji Kranj in po opravljeni srednji glasbeni šoli v razredu profesorja Matije Tercelja nadaljeval študij na Ljubljanski akademiji za glasbo v razredu profesorja Dejana Bravničarja. Nato pa še na Univerzi za glasbo in upodobljajočo umetnost Dunaj pri profesorjih Mihaelu Frišenšlagerju in Jozefu Sivu. Po opravljenem magisteriju je na Celovškem deželnem konzervatoriju v dveh semestrih opravil še podiplomski študij violske literature. Izpopolnjeval se je pri Alfredu Štaru, Evgeniji Čugajevi in na mojstrskih tečajih v poljskem Vancutu, pri Miroslavu Rusinu in Zakhaju Bronu. Igral je solistično in v različnih komornih zasedbah z uglednimi domačimi in tujimi umetniki širom Evrope, z vsemi slovenskimi profesionalnimi in tudi amaterskimi orkestri, Zagrebško filharmonijo ter Neues Ensemble Linz. Posvečenih mu je bilo več del slovenskih skladateljev, ki jih je tudi krstno izvedel. Snemal je za Radio Slovenija, RAI in ORF. Kot komponist je ustvarjal v različnih žanrih in napisal tudi 12 študij in 16 etit za violino solo. Bil je tudi ustanovitelj festivala Bled, ki ga vodi že 19. leto in na katerem so svetovno znani violinisti, kot so Patricia Kopačinajskaja, Giovanni Angeleri, Xiang Chen, Mario Hosen, Maksim Brilinski, Timur Melnik, Ilija Marinković, Šandor Javorkaj in drugi postavili svoje temelje s svojimi prvimi nastopi. Za svoje delovanje je prejel priznanje Lorda Jehudija Menjuhina, priznanje Društev slovenskih in avstrijskih skladateljev, priznanje Združenja Fritz Kreisler na Dunaju, častni znak mesta Bled, Betetovo nagrado,
prezrli pa ga niso niti številni kritiki v različnih medijih. Od leta 1994 se intenzivno ukvarja s pedagoškim delom, njegovi učenci pa so dobitniki številnih nagrad doma in v tujini in člani slovenskih in avstrijskih orkestrov. V zahvalo za izjemne uspehe pri vzgoji mladih slovenskih violinistov ter violistov in za zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo profesorju Jerneju Brencetu Škrjančevo diplomo. Škrjančevo priznanje za izjemne zasluge pri vzgoji mladih violinistov in umetniškem uveljavljanju šole prejme profesor Volodja Balžalorski. Violinist Volodja Balžalorski je po končanem študiju na konzervatoriju za glasbo in balet v Ljubljani pri profesorju Cirilu Veroneku študiral v Kelnu, Moskvi in na Dunaju pri cenjenih profesorjih, kot so Igor Ozim, pri katerem je diplomiral leta 1980, Jozef Suk, Galina Barinova in Grigorij Žislin. Za svoje umetniško delovanje je prejel več mednarodnih nagrad, med katerimi so nagrade Hollywood Music Media za leto 2009, Inland Empire za leto 2008 in Ontario Independent Music za leto 2007. Je tudi dobitnik Betetove nagrade za leto 2006. Volodja Balžalorski redno nastopa v okviru različnih mednarodnih festivalov in koncertnih ciklov po vsej Evropi in Združenih državah Amerike. Štirikrat je nastopil tudi v sloviti Carnegievi dvorani v New Yorku. Posnel je veliko število plošč, med drugimi kolekcijo koncertnih posnetkov pri znani založbi Eroica Classical Recordings ter več oddaj za televizijo Slovenija. Od 1999. do 2001 je bil koncertni mojster frajburških baročnih solistov. Kot komorni glasbenik deluje v različnih, tudi mednarodnih komornih zasedbah. Klavirski trio Amael, klavirski kvartet Arioso, duo Balžalorski Has. Svojo poustvarjalno dejavnost Volodja Balžalorski uspešno dopolnjuje s pedagoškim delom. Od leta 1996 poučuje na Akademiji za glasbo v Ljubljani, kjer je od decembra 2003 redno zaposlen. Od leta 2009 kot redni profesor. Od leta 1983 pa nepretrgoma poučuje tudi na Konzervatoriju za glasbo in balet v Ljubljani, prav tako pa redno poučuje v okviru različnih mednarodnih seminarjev. Učenci Volodje Balžalorskega so osvojili več državnih in mednarodnih nagrad. Večkrat so nastopali kot solisti s simfoničnim in komornim orkestrom Slovenske filharmonije, simfoničnim orkestrom Akademije za glasbo in simfoničnim orkestrom Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana. Številni bivši učenci Balžalorskega danes sami profesionalno delujejo v Sloveniji, na Hrvaškem, v Avstriji, Španiji, Veliki Britaniji in Združenih državah Amerike. Nekateri kot uspešni pedagogi, drugi kot uspešni člani različnih orkestrov in komornih skupin, nekateri na področju džeza in drugih glasbenih zvrsti, Jelena Ždrale in Klara Gomboc, nekateri med njimi pa so danes v mednarodnem merilu uveljavljeni solisti, kot na primer Lana Trotovšek, ki deluje kot solistka in komorna glasbenica v Londonu, in Vuk Krakovič, večletni koncertni mojster in solist slovitega glasbenega gledališča Cirque du Soleil.
V zahvalo za izjemne uspehe pri vzgoji mladih slovenskih violinistov in za zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo profesorju Volodji Balžalorskemu Škrjančevo priznanje. Škrjančevo priznanje za izjemne zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole prejme SNG Opera in balet Ljubljana. V poslopju današnje opere, ki je bilo zgrajeno leta 1892, sta na prelomu 19. v 20. stoletje delovali dve gledališči, nemško gledališče in slovensko deželno gledališče z dramo in opero. V slednji so bili angažirani tudi stalni dirigenti, solisti in zbor. Operne predstave so vse do leta 1908, ko je bila ustanovljena Slovenska filharmonija, spremljali godbeniki 17. kranjskega in 27. štajerskega pehotnega polka cesarske in kraljeve armade. Od leta 1908 do 1918 je operne predstave spremljal orkester Slovenske filharmonije, od 1918. Pa je bil ustanovljen operni orkester. Tega so po letu 1925 povečali. Pomladili so zbor, ki so ga od tedaj naprej sestavljali večinoma slovenski pevci. Izvajali so predvsem francoske in italijanske opere, poudarek pa je bil tudi na slovanskih in slovenskih opernih delih. V obdobju med obema vojnama je operno gledališče posodobilo svoj repertoar in uprizoritev je doživelo kar nekaj uspešnih slovenskih oper. Po drugi svetovni vojni pa je postal ljubljanski ansambel cenjen tudi zunaj meja domovine. Profesionalni baletni ansambel je bil v Ljubljani ustanovljen leta 1918 in je od tedaj dalje nenehno prisoten v slovenskem gledališču. Že v prvih letih svojega obstoja je uprizoril nekaj znanih klasičnih baletnih stvaritev, svoj repertoar pa je obogatil tudi z najnovejšimi slovenskimi deli. Mladi plesavci so se vse skozi izobraževali večinoma na domačem odru vse do leta 1948, ko je to nalogo prevzela Srednja šola za balet in glasbo, ki se je poznaje preimenovala v Konzervatorij za glasbo in balet. Septembra 2012 je ansambel Slovenskega narodnega gledališča Opera in balet Ljubljana obeležil 120-letnico stavbe, v kateri domuje, predtem pa sta se končali obsežna prenova in dograditev. Začelo se je tudi novo obdobje tega osrednjega slovenskega glasbenega gledališča, ki se poleg rednih programskih novosti vsake sezone ponaša z obširnim repertoarjem opernih, baletnih in koncertnih del iz sodobne in klasične glasbeno-gledališke ustvarjalnosti v matični hiši ter na gostovanjih doma in v tujini, ter v okviru sodelovanja z različnimi mednarodnimi in domačimi koproducenti. Eno od vodil delovanja SNG Opera in balet Ljubljana je sodelovanje z izobraževalnimi ustanovami na področju glasbene in baletne umetnosti, saj je na ta način omogočen prvi neposredni stik z umetniško produkcijo in s širokim razponom poklicev, ki so zastopani v vseh umetniških ansamblih, še posebej pa to velja za baletni del. Prvi stik z bodočim poklicem je ponavadi težak, zato je pomembno, da je prehod iz izobraževanja v prakso postavljen na dobre in trdne temelje. Desetletja takšnega sodelovanja so torej prinesla nekaj, kar lahko preprosto poimenujemo
tradicija. V zahvalo za izjemne zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo SNG Opera in Balet Ljubljana Škrjančevo priznanje. V imenu SNG Opera, Balet in Ljubljana bo priznanje prevzel gospod Rok, umetniški vodja opere. Škrjančevo nagrado za izjemne študijske uspehe prejme violončelistka Romana Šimbera. Romana Šimbera se je rodila 14. maja 1995 na Jesenicah. S 6 leti se je začela učiti violončelo pri profesorju Jaroslavu Ceferu na glasbeni šoli Jesenice. Z rosnimi 12 leti je naredila sprejemni izpit na konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana v razredu profesorice Carmen Pečar. S 17 pa sprejemne izpite na Akademiji za glasbo v Zagrebu in je tako od letošnjega šolskega leta kljub nezaključeni srednji šoli študentka profesorja Krešimirja Lazarja. Na državnem tekmovanju Temsik je leta 2011 osvojila zlato plaketo in prvo nagrado, leta 2003 srebrno plaketo, 2006 zlato plaketo, leta 2009 pa srebrno plaketo in tretjo nagrado. Redno se udeležuje tudi mednarodnih tekmovanj in tako je leta 2011 in 2013 osvojila tretjo nagrado na mednarodnem tekmovanju Petra Konjeviča v Beogradu v Srbiji. Leta 2011 je osvojila drugo nagrado in posebno nagrado mesta Videm za izvedbo Šedrina na tekmovanju v Povoletu v Italiji. Začetek januarja letos pa se je uvrstila v finale Evrovizijskega predizbora mladih glasbenikov Slovenije in tako v finalu tekmovanja izvedla drugi stavek Elgarjevega koncerta za violončelo in orkester s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija. V novembru 2012 je v okviru glasbene mladine Ljubljanske imela tudi dva recitala in sicer prvega solo v sklopu Dobimo se na magistratu in drugega kot članica klavirskega trija Crescendo v dvorani Ruskega centra za znanost in kulturo. Leta 2013 pa je z opravljeno audicijo dobila štipendijo in sistem pridobila možnost enotedenskega obiska internacionalne privatne akademije v Lihtenštajnu pri profesorju Walterju Dešpalju. Kot komorna glasbenica igra v različnih projektih. Tako je sodelovala in osvajala najvišje nagrade na državnih in mednarodnih tekmovanjih s harmonikarko Nežo Torkar v triju Crescendo in kvartetu Prima Roka. Izpopolnjevala se je pri različnih domačih in tujih profesorjih, kot na primer pri Igorju Mitroviču, Tomažu Lorencu, Carmen Pečar Koritnik, Davidu Gregorjanu, Galu Faganelu, Walterju Dešpalju, Krešimirju Lazarju, Gustavu Tavaresu in Martinu Leru. Za izjemne študijske uspehe in zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo violončelistki Romani Šimbera Škrjančevo nagrado.
Škarjančevo nagrado za izjemne študijske uspehe prejme rogist Blaž Ogrič. Blaž Ogrič se je začel učiti francoski rok na glasbeni šoli v Idriji pri profesorici Neži Gruden. Šolanje pa nadaljuje na konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana pri profesorju Primožu Zemljaku. Leta 2007 se je udeležil mednarodnega tekmovanja solistov in komornih skupin v Beogradu in prejel prvo nagrado. Na 37. tekmovanju Temsig leta 2008 je osvojil drugo nagrado in srebrno plaketo. Na istoimenskem tekmovanju je leta 2011 prejel prvo nagrado in zlato priznanje. Za najboljšo izvedbo skladbe slovenskega skladatelja Juvanca Fragmenti mu je podelilo nagrado tudi Društvo slovenskih skladateljev. Na 42. tekmovanju mladih slovenskih glasbenikov leta 2013 je kot član kvarteta Rogov konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana prejel zlato plaketo. Januarja 2013 je Blaž Ogrič v Vidmu v Italiji kot solist nastopil s simfoničnim orkestrom konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana pod dirigentskim vodstvom Žive Ploj Peršuh. Izvedel je skladbo slovenskega skladatelja in pedagoga Tomaža Habeta Narodna in Skerco. Z istim programom se je predstavil tudi domačemu občinstvu v dvorani Slavka Osterca v Slovenski filharmoniji. Obakrat je pokazal izredno izvajalsko zanesljivost in visoko raven umetniškega poustvarjanja. Kot dijak konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana je ob spremljavi pianistke profesorice Andreje Kosmač nastopil tudi na recitalih glasbene mladine Ljubljanske. In sicer novembra leta 2011 Zvoki mladih v Unionu ter decembra 2013 glasbeni samovar, za kar je prejel številne pozitivne kritike. Že kot dijak konzervatorija je reden substitut v naših profesionalnih simfoničnih orkestrih. Simfonični orkester RTV Slovenija, Simfonični orkester SNG Opera in Balet Ljubljana, Simfonični orkester Slovenske filharmonije, v katerih je zelo uspešno odigral tudi zelo zahtevne in izpostavljene hornistične parte. Za izjemne študijske uspehe in zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo rogistu Blažu Ogriču Škarjančevo nagrado. Škarjančevo nagrado za izjemne študijske uspehe prejme glasbeni teoretik Matej Kastelic. Matej Kastelic je pri 12 letih začel s šolanjem klavirja pri profesorici Ireni Gorišek. Leta 2009 se je vpisal na konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana. Istega leta je napisal svojo prvo skladbo Jutro za godalni kvintet. Gimnazijski program A-smeri je obiskoval v razredu profesorja Črta Sojarja Voglarja, 2013 pa je šolanje uspešno zaključil. Matej Kastelic je svojo glasbeno pot začel z instrumentalno glasbo.
Leta 2011 je sodeloval na zaključnem koncertu skladb dijakov Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana s skladbo za klavir z naslovom Slab življenja. Istega leta je sledila skladba za violino in klavir Hrepenenje. Leta 2012 je s skladbo Sonet 130 zmagal na natečaju Akademskega pevskega zbora Tone Tomšič. V šolskem letu 2012-2013 pa je isto skladbo izvajal tudi Zbor Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana, med drugim na mednarodnih zborovskih tekmovanjih Canti Veris Praga in za veliko nagrado Evrope v Mariboru. Na tem tekmovanju pa se je Matej predstavil še z izvedbo ljudskega napeva Vsaka jesen rume, ki je bila konec leta objavljena v naši reviji Naši zbori. Z izvedbami je Matej zbudil tudi zanimanje glasbene kritike. Kritičarka in publicistka Branka Kljun ga je posebej izpostavila in zapisala, da se razvija v domiselnega in kreativnega ustvarjalca. Obe skladbi je objavila založba Astrum za zborovsko glasbo. Jeseni leta 2012 je Matej Kastelic znova sodeloval na natečaju APZ Tone Tomšič za priredbo božičnih napevov s skladbo Aleksandra Meška Božično drevo, ki pa je bila predstavljena tudi na zgoščenki Naše božično drevo. Leta 2013 je na naročilo za ženski zbor Čarnice ob desetletnici napisal skladbo Sisterix Hinalis. Zborovska kritičarka Urša Šivic pa je zapisala. Matej Kastelic je v skladbi z razgibanimi glasbenimi sredstvi uglasbil domiselno čarovniško besedilo in na osnovi harmonski stavek pripel slikanja plesnega in urološkega karakterja besedila. Kot skladatelj je sodeloval tudi z žensko vokalno skupino Galina, s tamburaškim orkestrom Šmartno, z Radijem Ognišče in pa tudi na festivalu Domoljubne pesmi. Za izjemne študijske uspehe in zasluge pri umetniškem uveljavljanju podeljujemo glasbenemu teoretiku Mateju Kastelicu Škrjančevo nagrado. Škrjančevo nagrado za izjemne študijske uspehe prejme flavtist Robert Pogorilič. Pogorilič se je rodil leta 1995. Glasbeno šolanje je začel pri 9 letih z igranjem klavirja v glasbeni šoli Cirknica. Od 12. leta naprej pa se je pri Ivani Barčič Mišič učil flavto. Čez 4 leta je osvojil prvo nagrado in zlato plaketo na 39. tekmovanju Temsik. Uspešno opravil sprejemne izpite na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana in šolanje nadaljeval pri profesorici Mileni Lipovšek in Ireni Rovtar. V času srednje šole je osvojil večino audicij za solistične nastope in tako nastopil s Komornim orkestrom Slovenske filharmonije in Pihalnim orkestrom Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana. Na tekmovanjih pa je v tem času prejel 2 prvi nagradi, laureat Emona 2011, 9. tekmovanje pihalcev Požarevac, 100 točk, laureat, na 42. tekmovanju Temsik 2. nagrado, zlato plaketo in posebno nagrado za najboljšo izvedbo obvezne skladbe, na Emoni 2013 pa 3. nagrado. Veliko veselje pa goji tudi do muziciranja v komornih skupinah. Trenutno je član klavirskega trija
Metalenjo, ki deluje pod mentorstvom profesorja Tomaža Lorenca. Dodatno znanje Robert Pogorilič pridobiva tudi pri flavtistih in pedagogih svetovnega kova, kot so Sophie Cherrier, Philippe Bernold, Julien Bodimin, Andrea Liebkerknecht, Emily Bainon in mnogi drugi. Za izjemne študijske uspehe in zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo flavtistu Robertu Pogoriliču Škrjančevo nagrado. Škrjančevo nagrado za izjemne študijske uspehe prejme kontrabasist Grega Rus. Grega Rus se je rodil 28. novembra 1994. Pri 7 letih je začel igrati klavir in ga po 3 letih zamenjal s harmoniko, s katero si je pridobil nižjo glasbeno izobrazbo. Pri 15 letih je začel z učenjem kontrabasa pri profesorju Blažu Zupanu. Kontrabasistično glasbeno pot je nadaljeval na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana v razredu profesorja Iztoka Hrastnika, ki je po opravljeni audiciji odšel med Dunajske filharmonike, zaradi česar ga je na mestu profesorja na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana nasledil profesor Janez Avšič. Hkrati je obiskoval tudi gimnazijo Poljane, kjer je uspešno maturiral, na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana pa z odliko opravil glasbeno maturo. V času šolanja na konzervatoriju je bil uspešen na 2 tekmovanjih. Leta 2012 se je prvič udeležil tekmovanja mladih slovenskih glasbenikov Temsik in v svoji kategoriji dosegel zlato plaketo, prvo nagrado in posebno nagrado za najbolje izvedeno obvezno skladbo. Aprila lani pa se je udeležil 6. mednarodnega tekmovanja godalcev v Nišu in v svoji kategoriji prejel prvo nagrado. Po 3 letih šolanja na Konzervatoriju za glasbo in balet Ljubljana je bil sprejet na Akademijo za glasbo v Ljubljani v razred rednega profesorja Zorana Markoviča, kjer trenutno obiskuje prvi letnik. Igra v ansamblu kontrabasov Bas Korus, občasno v orkestru Ljubljana International Orchestra, sodeloval pa je tudi že z orkestrom Slovenske filharmonije. Za izjemne študijske uspehe in zasluge pri umetniškem uveljavljanju šole podeljujemo kontrabasistu Gregorju Rusu Škrjančevo nagrado. To so bili naši nagrajenci. Še enkrat iskrene čestitke prav vsem.